Dobro večer, lep pozdrav vsem skupaj, dobrodošli na našem dogodku, ki ga Društvo socialnih dejavnosti Golpingova družina pripravlja v okviru vseslovenskega projekta Socialni teden. Letos smo posebno skrb namenili dialogu. V naši Golpingovi družini smo se odločili, da bo to dialog, ki je prav posebna tema, še pereča tema, to je dialog z mladimi oziroma internet. Naš dogodek smo takoj poimenovali Mladi so na netu, kaj storiti. Med nami prav prisrčno pozdravljamo današnjega gosta in našega predavatelja, to je gospod Matej Cepin. Dobrodošli. Hvala. Gospod Matej Cepin je tudi direktor Zavoda Socialne akademije iz Ljubljane. Lahko rečemo, da je en od idejnih očetov tega projekta Socialni teden, ki že vrsto let uspešno teče po celi Sloveniji in na različne načine, z različnimi dogodki želimo prispevati skupaj k družbi, v kateri bojo državljani bolj aktivni državljani, v kateri bojo sooblikovali stališča, ko sooblikovali tista področja, ki so za našo družbo še posebej pomembna. In dialog je gotovo ena izmed njih. Da ne bomo predolgi, za uvod bi prebrali samo kratko poslanico letošnjega socialnega tedna, potem pa bomo besedo prepustili kar našemu gostu. Torej, v iskanju dialoga. Obtičali smo. Vsaka skupnost se sooča s problemi, a nekatere jih rešuje hitreje, bolj učinkovito in bolj temeljito kot druge. Prav od sposobnosti reševanja problemov sta odvisna napredek skupnosti in kakovost življenja njenih članov. Ali v Sloveniji zaznavamo in rešujemo prave probleme? Kako se premakniti naprej? Kako skočiti iz vse enosti? Iz dneva v dan so nam razpravo ponujene vsebine, ki črpajo iz razdeljenosti, zapirajo pot dialogu, ter za katere ne vemo, odkot so se znašle in kdo jih je ponudil. Ali državljanke in državljani znamo in hočemo spregovoriti o za nas pomembnih osebinah. Težko se o čem dogovorimo, zato se tudi težko zares odločamo. Večino časa se ne poslušamo in zgolj neučinkovito prepričujemo drug drugega. Je smisel dialoga res v prepričevanju drugih ali v nagovarjanju že prepričanih? Pravi dialog se zgodi takrat, ko smo se pripravljeni spremeniti tudi sami. Ko tvegamo, da bomo iz njega išli vsaj nekoliko drugačni, kot smo vanj vstopili. S pravim dialogom vstopamo v svet sogovornika, popelje nas izven okvirov znanega in udobnega. Dialog nas oblikuje. Preko dialoga lažje oblikujemo stališča, sprejemamo odločitve in se bolje zavedamo svoje identitete. Z dialogom jaz postajam bolj jaz. Ti postaješ bolj ti. In midva postajava bolj midva. Naša medsebojna različnost pa še ne predpostavlja tudi obstoja več resnic. Vsak ima svoj pogled, vendar dober dialog temelji na prepričanju, da je skupna resnica le ena. Te ni nihče sposoben razumeti v polnosti, zato jo tudi vidimo različno. Prav različnost pogledov ustvarja napetost, potrebno za dialog. Prizadevajmo si za edinost v iskanju skupne resnice. Ne za enotnost. V kolektivni zavesti še vedno nosimo izkustvo enotnosti, dosežene zatiranjem drugače mislečih. Edinost je, za razliko od enotnosti, mogoča tudi med različnimi. Hvala prijateljici Ireni Rudman za uvod, za kratko predstavitev in predvsem za povabilo v vaše lepe konce. Sem Matej Cepin, Ljubljančan, res je, vodim socialno akademijo, končal sem računalniški faks, ampak nikoli nisem zares delal v računalništvu, sem pa bil velik let mladinski delavec, torej se ukvarjal s tem,
kako mladim omogočiti čim boljše odraščanje in čim boljšo pot v odraslost. Tako da se mi zdi ta tema kot ena zmes med dvema mojima preteklostima. Ne? Med mojo računalniško preteklostjo na eni strani, med mojo mladinsko preteklostjo na drugi strani. Hkrati pa sam vstopam v ta v to temo. Ne? Doma imam hčerke, ki so stare 12 let, torej so najstnice. Ne? Žal so stare, oziroma na srečo so 12 let stare vse štiri skupaj, torej so stare 6, 4, 2 pa nič. In v bistvu še nimam teh problemov. Tako da jaz se res veselim v drugem delu debate z vami, kaj storiti. Drugi del je za vas. Jaz bom spregovoril o prvem delu, ki ga itak že vsi poznate. V drugem delu boste pa tisti, ki imate več izkušen od mene v konkretnih stvarih, kar prišli na dan tudi vi z besedo. Tako da sam se dost sprašujem, ne? Ker tudi sam sem po vsaj 8 ur na dan na internetu, ne? A je to preveč, a je čas merilo, ali je pomembno, kaj tam počneš, vpliv na zdravje, zelo, zelo večplastna je ta problematika. Ne? Tako da jo bom kar zgrabil in se jo bomo lotili na začetku preko štirih zgodb. Samo, če mi bo uspel tole pržgati. No. Gospoda Župnika prosil, da le... Aha, nekaj pa dela. A bo šlo? Ja, ne. Aha. Štiri zgodbe. Anita je bila običajna najstnica. Hodila je v šolo, imela prijatelje kot vsi ostali. Pri 13 letih pa jo je začela sošolka na skrivaj fotografirati. Na Facebooku je naredila Anitino lažno spletno stran in tam je objavljala njene fotografije. Izgledalo je, kot da Anita fotografije objavlja sama. Anita je za stran izvedela šele preko prijateljev in tretjih oseb. Na strani so bili tudi zasebni podatki, Anitin vzdevek, domači naslov, informacije o njeni družini, rojstni datum in drugi. Vsi javno dostopni. Sošolci so se začeli norčevati iz nje in stvar je šla tako daleč, da je morala Anita po letu dni zamenjati šolo. Druga zgodba je o Jani in je nekoliko bolj kruta. Vse štiri zgodbe so resnične, ampak z nekoliko spremenjenimi podatki. Jana je bila 18-letnica, ki je svojemu fantu pošiljala svoje gole fotografije. Ko sta se s fantom razšla, pa je ta izbegosumija fotografije, ki so bile namenjene le njegovim očem, preko socialnih omrežij delil z več kot 100 sošolci in sošolkami. Nekateri drugi so fotografije delili naprej in Jana je postala v 3 dneh znana po vsej šoli. Prijeli so se je žaljivi izrazi, stopnjevala sta se nagovarjanje in zasmehovanje. Kmalo je začela Jana izostajati od pouka, starši so za primer izvedeli in jo začeli tudi sami voziti k pouku, povedala jim je sama, ukrepal je tudi ravnatelj, vendar se niso zavedali širine Janine stiske in zato je po nekaj mesecih naredila samomor. Tretja zgodba je... No. Na skeca, evo, je Matičeva, ki je bil 20-letnik in je imel dar risanje. Risal je različne stvari, najbolje pa se je znašal v stripih in karikaturah. Po srednji šoli se je sicer upisal na arhitekturo, vendar ga študij ni preveč zanimal. Postal je tiste vrste študent, ki ni ravno razmišljal, kaj bi se bo čez pol leta. Svoje stvaritve pa je objavljal na internetu, najprej na Facebooku, kasneje pa je odprl tudi svojo spletno stran. Prijatelji so ga sem trtja poprosili za kakšno priložnost na risbo in postopoma je delež risb najrejenih po naročilu rasel. Od risanja je začel živeti, predvsem preko interneta je zgradil svojo prepoznavnost in se kasneje upisal tudi na fakulteto. In četrta zgodba. No. A bomo prosili tebe, Irina, da boš enkrat pripisali. Malo si obrl, da računam. Maja je bila prijetno dekle, a tudi pri 24 letih, kar ni našla pravega. Kaj pravega, resnih izkušenj s fanti sploh še ni imela.
prijavila se je na spletni portal za samske. Sprva ni šlo vse gladko, dobivala je mnoga povabila na zmenke, iz katerih ni bilo na koncu nič. Nato pa se je odločila, kaj točno išče. Vernega fanta, ki bo pripravljen delati in skrbeti za družino. Vse, ki niso prišli čez prvi začetni test, je takoj odzila. Spoznala je Dejana. Zdaj sta srečno poročena, imate 3 otroke in pričenjata z gradnjo hiše. To so vse 4 zgodbe, ki jih ali jaz osebno poznam, ali pa sem slišal za njih, bral za njih iz tujine. Kot vidite, sem jih malo uravnotežil. To ne pomeni, da so tudi v realnosti uravnotežene. Seveda, kaj vzamemo kot množico, ne? Kot vzorc statistični, ne? Je seveda vprašanje. Ampak s tem uravnoteženjem sem hotel nekaj povedati. Ne? In sicer, da internet je lahko dober ali pa slab. In da tale kabel, ki ga vidite tukaj na zaslonu, v bistvu ni čist nič kriv. Da tale kabel nima sam zase ene vrednosti, da je dober ali pa slab, ampak mu to vrednost dajemo ljudje, ki se preko interneta povezujemo. Ljudje smo tisti, ki smo dobri ali pa slabi in ki smo v tem svetu ali pa na internetu. In ljudje smo tisti, ki na koncu odločimo, ali bo tako kot pri orožju, ne? Ali bo kos železa namenjen za plug, ali pa bo namenjen za neko orožje. Ne? Mi smo tisti, ki stvarem dajemo pomen. In tako kot je bila inovacija pošta svoj čas, ne, že zelo dolgo nazaj, pa je prinesla neke spremembe v družbi, tako kot je bila inovacija tudi avto, pa je pohitrila določene stvari, spremenila življenjske sloge, naredila nekaj slabega, naredila tudi nekaj dobrega, sama zase vrednostno neopredeljena, pa vendar, ne, lahko povzroči veliko slabega in veliko dobrega, tako kot je inovacija pametni telefon, ki tudi lahko nekaj pospeši in nekaj ne, ki smo se mu nekateri nekaj let upirali, nekateri so ga tako izgrabili, tako kot smo se Facebooku nekateri nekaj let upirali, drugi so ga tako izgrabili. Pa morda se niti upiranje niti ni prava beseda, ne? Ampak dejansko velja, da res lahko vse te stvari, ki so bile prikazane in tudi ostale, uporabimo za dobro ali slabo in da niso same zase vrednostno opredeljene, ampak smo ljudje tisti, ki jim določamo pomen s tem, kako jih uporabljamo. Torej, internet ni slab. Naslednja predpostavka, ni eden, svetova sta dva. Tako je vabila ena reklama, kar že nekaj časa nazaj, za Siol. Zgledala je, tako sem si jo prav šel progledati za to priložnost, da se je to dekle kloniralo in je potem ena od njih, ki sta bili enaki, skočila v tale drug svet, ne, za vas sem prav ta trenutek ujel na tistem videu, ne. Druga je pa ostala na tem svetu, ne. Ta izraz, ta izrek, svetni eden, svetova sta dva, ste najbolj že ugotovili, da se jaz z njim ne strinjam. Torej, da je svet eden, da so ljudje na obeh stvari, v obeh dveh svetovih isti, v obeh dveh svetovih, če bi bila dva, ne. Seveda, v njih obstajajo, recimo, da ima te dva svetova malo različne proporce, ne. Da na internetu ti lahko pač hitreje skočiš iz države A v državo B, da lahko hitreje nekaj narediš, ali pa tudi počasneje, da na drug način lahko zboliš. Ne? Torej, neki proporci, neki parametri so različni na internetu ali pa izven interneta, ampak vendarle gre za en in isti svet. Kar najdemo v tem svetu, ne, če ga zdaj pomenim v navekovajih, vse to najdemo tudi na internetu. Kje ste vse bili danes? Ne, v pekarni, morda v službi, morda v knjigarni, morda ste bili na banki. Vse te stvari so seveda tudi na internetu.
Dobro dan, dobrodošli. Internet je pravzaprav na nek način odsev tega sveta. Vse dobre stvari, ki se zgodijo v tem svetu, se lahko zgodijo, ne? Videli smo poroka kot lepa stvar, ker gre za uresničitev človekove poklicanosti. Ne? In vse slabe stvari, kot so spletno nasilje, a ne? Se tudi lahko zgodijo na internetu ali pa, rečemo, običajno nasilje, ne? Medvrstniško nasilje pa v tem svetu. Torej, paralele pravzaprav obstajajo za čisto vsak življenjski dogodek. Zdaj, kaj mladi v tem velemestu delajo? Internet je res velemesto. Ne? Je mesto, kjer obstaja vse. Ima nekaj milijard prebivalcev in v tem velemestu mladi po raziskavah berejo in pišejo maile, surfajo za zabavo, obiskujejo zabavne strani, pošiljajo sporočila, iščejo informacije o svojih hobijih, berejo novice, igrajo igre, raziskujejo v različnih izdelkih, poslušajo in nalagajo glasbo, sodelujejo v klepetalnicah, se zanimajo za šport, so aktivni online v aktivnostih, ki jih že tudi sicer obiskujejo offline, potem izražajo mnenja, nakupujejo, prodajo stvari, skrbijo za svoje zdravje, ustvarjajo lastne strani, pogovarjajo se o težkih temah, o katerih sicer ne bi spregovorili v živo. Te odgovori so bili v raziskavi ponujeni vnaprej, tako da gotovo ne obsegajo vsega, kar mladi počnejo, oziroma gre pač za eno konceptualizacijo teh odgovorov, ne? Ampak lahko vidimo, da gre za zelo različne dejavnosti, ki pač s katerimi se mladi ukvarjajo. Zdaj, jaz opažam pri tem v zadnjih nekaj letih dva trenda. Prvi trend je to, da je internet vedno z menoj. Še pred 5 leti je bil internet pretežno prisoten na namiznih računalnikih. Danes je seveda internet vedno z menoj. Je bil z menoj tudi na vlaku, ko sem sem prišel, je z menoj tudi zdajle, če mi še baterija dela, aha, dve novi sporočili. Je z menoj praktično vedno. Ne? Tako da, recimo, vprašanje, ki se zelo pogosto pojavlja pri starših, koliko ur je zdravo, ne? Zdaj malo dobiva drug pomen. Ne? Se pravi, zdaj koliko ur na dan je zdravo imeti pametni telefon s seboj. Ne? Kajti internet je vedno z menoj na pametnem telefonu. Ne? To vprašanje je bilo ustrezno, dokler so bili stacionarni računalniki, ker se je dal ne, to malo bolj kontrolirati. Ne? Pri pametnih telefonih je to malo težje. In drugi trend, ki je tudi zelo opazen, je, da se je iz enosmernega obiskovanja raznih spletnih strani in pretežno branja, enosmerne komunikacije, gledanja, fokus preselil v večsmerno komunikacijo, v socialna omrežja, v množico strani, v katerih ti nastopaš kot oseba in tam srečaš druge osebe in skupaj nekaj počnete. Ne bom rekel ravno delate, ne? Ampak počnete. Ponavadi pač komunicirate na tak ali drugačen način. Preko videa, preko fotografij, preko besedila. Torej, iz enosmerne komunikacije v večsmerno komunikacijo. Zdaj, katera socialna omrežja so in raziskav je seveda mnogo, jaz sem pač vzel eno izmed njih za lansko leto, za 2014, ki postavlja lestvico takole Facebook, Instagram, Snapchat, Twitter, Google+, Vine, Tumblr in ostale. Koliko besed od teh poznate? Na kolikih ste člani, koliko od teh ste opisani? Na Google. Na Google Plus, ja. Čim se opišeš v Google, se je automatsko že tudi v Google Plus praktično. Ne? Facebooka. Na Facebooku, ja. Ne? Zdaj, jaz sem mislim, da od teh le na, dobro, ja, na dveh zavestno, ne, da jih
aktiven uporabnik. To je seveda lestvica za mlade, za najstnike. Ne? Za druge generacije so te lestvice seveda zelo drugačne. Ne? Facebook recimo se je glede na, ker mi pač rečemo Facebook generacija, ne? Ampak Facebook generacija v bistvu je termin, ki je zdaj že kar nekaj let star. A ne? In Facebooku se je starostna piramida že kar pomaknila. A ne? Tako da mladi zdaj, v bistvu Facebook na nek način med mladimi nima več tako močnega deleža, kot ga je imel včasih. Zdaj, ta socialna omrežja, jaz na njih gledam kot na neke vrste gostilne. Kot na zbirališča ljudi, ki imajo različne stile, bi rekel. Na en prostor greš s kravato, na drugega greš oblečen preprost, pač tako, ne, preprosto oziroma sproščeno, na enega greš nekaj pojest, na drugega greš nekaj popit, na tretjega greš plesat in vsak ima svojega najljubšega in tudi različna okolja so. Zelo pomembno ti je predvsem, kdo je tam noter, ne, s kom greš. To, a je miza nekaj popraskana, ni tako pomembno, ne, a je kot to, s kom gremo, kaj se bo tam dogajalo. Ne. Tako so tudi socialna omrežja, pravzaprav različna zbirališča in točke srečevanja. Zdaj, Facebook kot najbolj razširjeno socialno omrežje, še vedno in med mladimi in tudi sicer, bi jaz osebno povezal z, to so različne teorije, jaz osebno bi ga povezal s pojmom zabava. Zabava je tista, tudi ko se učiš marketinga na Facebooku, torej kako oglaševati kot podjetje ali kot nevladna organizacija na Facebooku, ti rečejo, na Facebook grejo ljudje zaradi zabave. Torej, če ti ne boš zabavan, je brez veze. Ne? In tudi ko delaš marketing, moraš ponuditi neko doživetje, nekaj take resne teme, tudi na socialni akademiji obažamo, ker jih vsem želimo imeti, ne? Tudi vemo, da so različni tipi ljudi in pač ne ciljamo na vse, ampak samo na določene segmente, ne? Jih imaš, ne? Ampak pomembno je pa tudi, da si zabavan. Na Facebooku, torej, kako deluje osnovni princip socialnega omrežja, približno vemo, ali bi bilo smiselno to na hitro razložiti? V glavnem vemo. V dveh stavkih, torej ti se prijaviš na to stran in potem nekaj pošlješ, neko svoje stanje, ne? Ali neko izjavo, ali fotografijo, ali video, ali odvisno od strani, ne? Kaj ta stran podpira, kaj ne, ene so namenjene bolj resnim uporabnikom, ene bolj hobijem, ene bolj zabavi, ene bolj umetnosti in tako naprej, ene bolj poslovni uporabi tudi, ne? Recimo, pri nas na socialni akademiji uporabljamo socialno mrežo Podio, ki je v bistvu namenjeno prav poslovni uporabi in je zelo resna stvar, ki notranje procese omogoča organizirati, da, ker če imaš ti, ne, mi imamo 300 dogodkov na leto približno, da za vsakega slediš, kaj se z njim dogaja, z vsakim dogodkom, ne. Veste, koliko dokumentacije bi to rabilo, ne. Skoraj vsako socialno mrežo pa ima princip tega, da je neko stanje, ki ga ti opišeš in drugi tudi opišejo ta stanje in potem vidiš, kaj se z ljudmi, ki so prišli noter, dogaja, kaj se zdaj dogaja, kaj se je dogajalo, to so pa spet različna socialna mreža. Potem se ponavadi ta socialna mreža tudi členijo v različne podskupine, ne, da se določena podskupina ljudi, uporabnikov, nekje dobi, zapre, rečemo v metafori gostilne, pomeni, da se usede za isto mizo in ne pustijo nobenega drugega zraven ali pa pustijo, to se sami odločajo. A ne? Potem so seveda tudi podjetja imajo svoje strani na Facebooku, potem so tudi razne aplikacije, igre in tako naprej. In tako naprej. Torej, gre za v bistvu kot nek center skoraj, a ne, kjer lahko delaš različne stvari noter. In ne je nujno, da pametne, niti ne je nujno, da vedno brezpomenske. Ne? Instagram je za razliko od Facebooka socialna mreža, ki je najbolj osredotočeno na vizualno komunikacijo, na fotografijo in je kot množica teh omrežij, ki prihajajo, primarno
grajen za mobilni telefon. Torej, za to platformo, ki je vedno z menoj. Ne? Socialna omrežja so nekoliko starejša, so bolj narejena za te namizne računalnike, ne? Nekoliko ta mlajša, pa dan danes pa praktično, če nimaš pametnega telefona in da niso v obliki aplikacije, praktično skoraj ne morejo uspeti na trgu. Potem je Snapchat, ki ima to posebnost, da tvoji posti, se reče, ne, to je tisto stanje, ki ga pošlješ, po nekaj časa izginejo. Zelo tudi da, na ta trenutek, kje sem zdaj, kaj zdaj počnem, napišeš kratko sporočilo in to potem deliš s svojimi prijatelji. Zdaj, ravno na Instagramu in na Snapchatu se zelo veliko dogaja tiste zgodbe Janine, ne? Mislim, zelo veliko ne, ampak največji delež kot recimo kje druge, a ne? Torej, da se ta tudi pride do teh nepremišljenih dejanj od kakšnih mladoletnic in ki imajo potem hude posledice za njihovo varnost in socialno okolje in tako naprej. Ne? Twitter bi jaz nekako imenoval omrežje intelektualcev. Je na nek način podoben kot Facebook, ampak ima ene par zelo pomembnih omejitev. Ne? Torej, prva taka smešna na nek način stvar pri Twitterju je, da vse, kar napišeš, mora imeti največ 140 znakov. Ne? In sicer to prisili človeka, da napiše kratko in da razmisli, kaj bo napisal. Potem druga stvar, ki je razlika od Facebooka, je, da pri Facebooku moraš biti prijatelj s človekom. Oba dva morate potrditi, da se poznate in da sta prijatelja, da drug drugega vidite. Ne? Rečemo zdaj tako na hitro povedano. Ne? Pri Twitterju pa so vse, kar ti napišeš, je vedno javno. Ne? Torej, vse, kar ti napišeš, bo lahko videl cel svet in tudi ti lahko pišeš komurkoli. Seveda vprašanje, da te bo on sploh opazil, ampak v osnovi je Twitter kot platforma, se meni zdi, zelo sploščil določene avtoritete. Tudi vidite včasih na TV oddajah, omenjajo Twitter kot to je pa ta politik zapisal na Twitterju. A ne? In je kakorkoli, ne, avtoriteta vemo, ima pozitivne pa negativne plati. A ne? Ti lahko na Twitterju pišeš določenemu novinarju, ali pa premijerju, ali pa Obami, ali pa papežu, a ne? Vprašanje, če te bojo videli, ampak določene stvari se na ta način spravijo hitreje v javnost ali pa do medijev kot sicer. Je pa recimo, jaz osebno na Twitter skoraj nikoli ne pišem zabavnih, takih brezveznih ali pa osebnih stvari, ampak vedno take bolj, kako bi rekel, z neko družbeno konotacijo. Ne? Se mi zdi, da sta to dve različni gostilni, ki obiskujemo. Eno bolj za zabavo, eno pa za resne debate. Ne? Čeprav seveda se to tudi miša. YouTube, nekateri štejo kot socialno mreže, drugi spet ne. YouTube temelji na videih in je največja shranba videov. Številke, koliko minut filma se vsako sekundo naloži na YouTube, so enormne. Številke, koliko gledal imajo najpopularnejši videi, so enormne, grejo milijarde. Številke videov nasploh in uporabnikov so tudi ogromne. Zdaj, najbolj seveda so popularni, kratki, zabavni videi, ki ponujajo neka doživetja. Uporabljajo pa tudi mnoga podjetja za oglaševanje svojih stvari. Jaz recimo zelo veliko krat na YouTube pogledam kakšen, ne vem, recimo če primer, da kupujem telefon ali pa uro za tekaško uro, grem jaz ponavadi kar na tiste najrajš grem na YouTube pogledat, kaj testirajo, ne, kaj posnamejo video, a zdaj pa testiram to pa to uro tekaško, ne, kako je, kako ni, in pač pogledaš ene tri take teste in si ustvaraš neko mnenje o izdelku, ki ga prej nisi poznal. A ne? Meni osebno je to najbližji način, bolj kot pa brat neke reviewje, ne, neke
preizkuse. Čeprav so seveda tudi tam najde kakšna informacija. Recimo na socialni akademiji smo ponosni na svoj YouTube kanal, čeprav ni nič tok, ne gre v tok enormne številke, ampak imamo nekaj čez 500 videov in skupno število ogledov že nekaj čez 500 tisoč. In to gre ponavadi za resne stvari, zato tega so se mi zdijo te številke tok bolj pomembne. Ne? Ker večinoma so naši produkti okrogle mize, predavanja in, in podobne stvari izobraževalne narave. Potem, kaj mladi še delajo na internetu, ne? Surfajo, torej iščejo neke pojme. Potem, ogromno je osebne komunikacije, najbolj poznate Skype, ampak Skype je po mojem občutku malo bolj narejen za te namizne platforme, a ne za namizne računalnike, medtem ko na telefonih, torej tukaj gre za aplikacije, ki ti omogočajo brezplačno telefoniranje, na katerokoli konec sveta, če sta oba dva na internetu, a ne. Viber, WhatsApp so zdaj take malo bolj, ki so pa res prilagojene prav za pametne telefone. Ne? In mladi ogromno časa preživijo, to niso taka tipična socialna mreža, ne? Imajo nekatere elemente socialnih mrežij, seveda, ampak ogromno časa mladi preživijo pač, to je tako kot so 10 let nazaj pač telefonirali, a ne? Neč drugega niso te tri stvari. Zdaj, kaj, to delajo tehnološko. Kaj pa z vidika vsebine mladi počnejo na internetu? Tukaj so Googlovi pojmi, ki so jih ljudje v letu 2014 najbolj iskali. Ne mladi, ampak vsi. Ne? Torej, vidite, da je ta vsebina res približno podobna sestava, kot smo jo gledali v, recimo na TV programih. Ne? Nekaj o Ukrajini, nekaj o ISIS-u, nekaj o Eboli lansko leto, nogomet je bil popularen, pa kakšen glasbenik, pa tale Ice Bucket Challenge, ne, to je bila taka neka kampanja, je bila, da si se zlil vedro ledu na glavo in so to potem vsi po svetu delali. To so nekako tisti najbolj iskani pojmi, ki ki so. Torej vsebina, kot vidite, še en dokaz več na nek način, da ni dosti drugačna na internetu, kot tista, ki jo gledamo po ostalih medijih, naj si bo časopis, radio ali pa recimo televizija. Zdaj, kaj starše najbolj skrbi, ko njihovi mulci to počnejo na internetu? Jaz sem poskušal ujeti 6 kategorij, boste povedali tisti, ki ste starši, jaz sem jih bolj ali manj pravilno ujel ali ne, pa morda se o tem še kasneje kaj pogovorimo. Starše na internetu skrbi najbolj zabijanje časa, zdravje njihovih najstnikov, torej da bodo njihovi najstniki se ne bojo zaradi tega pravilno razvijali, to, da si ogledujejo neprimerne vsebine na internetu, jih skrbi, odvisnost od interneta in od socialnih omrežij jih skrbi, varnost na internetu jih skrbi in pa njihove socialne veščine. V smislu, ali se bodo sploh znali uživo družati z vrstniki, pogovarjati, ali bojo imeli v redu samo podobo ali ne, če bojo preveč veseli na internetu. Povratna informacija, so to približno prave ali še kaj drugega, kar skrbi starše? To je to. Ja. Če gremo na zabijanje časa, je res skok, skok med letoma 2010 in 2013, to v Sloveniji približno periodično poteka raziskava mladina. In kar sem jaz gledal primerjavo med mladino 2010 in mladino 2013 raziskavama, je bil tole najbolj podatek, ki je najbolj skočil med obema raziskavama. Povsod druge, ne, se veste, vernost se v teh 3 letih spremenilo mogoče za 2%, to procent diplomiranih mladih se spremeni za 3%, brezposelnost naprimer za 5%, ali kukor kola, ne. Tale podatek se je pa spremenil iz 2,5 na 4, torej praktično za, ne, iz 2,5, 1,5 razlike, ne, se pravi za 60%, ne, se je spremenil ta podatek.
Jaz moram reči, da metodologija mi ni čist jasna, ne, lahko da je bila metodološka kakšna napaka, ampak jaz pa lahko delno si upam to pripisovati tudi temu, kar sem prej rekel, temu trendu iz namiznih računalnikov na pametne telefone. Ne, ta prehod 2010, če se spomnite, še ni bilo toliko velik pametnih telefonov, ne, 2013 pa še kar veliko in jaz osebno del tega skoka gotovo pripisujem tudi razširjenosti pametnih telefonov. Zdaj, zabijanje časa seveda je tema, ne, ampak se pravim, jaz osebno zelo štrlim iz tega povprečja 4 ur in sem po tej kategoriji čist zavožena oseba. Ne. Zdaj, ali mi bomo pomagali po tem predavanju, ali pa zabijanje časa v bistvu ni tista najpomembnejša skrb, ki bi nas morala na internetu skrbeti, ampak obstajajo še pomembnejše stvari, ki, kot pa zabijanje časa. Ne? Se bomo pogovorili o tem. Zdravje, tukaj seveda so mnoge, ne, že za telesno zdravje, mnoga opozorila, kako sedimo, kako se držimo, kako tipkamo, kakšno tipkovnico imamo, kakšno miško imamo, kako visoko imamo monitor, potem ta tako imenovani iPad thumb, ne, kot je že palc bolijo, da že kdaj bolijo palec, meni se zdi, se kar zgodi včasih, ne. Potem, oziroma ne iPad, iPhone thumb, ne. Potem gre pa seveda še za druge oblike zdravja, ne? Naprimer mentalno zdravje, torej recimo, morda bi lahko o tem govorila, ne? Google te naštudira in on ti vedno predlaga tisto, kar ti najbolj iščeš, ne? In ostajaš v nekem mehurčku, ne? Pravzaprav v nekem mehurčku ponavljanja tistih izrazov, ki jih iščeš, ker ti Google vedno sugerira, ne? Tiste, ki si jih že prej iskal. Ne? Recimo, morda, to so že neke raziskave začino delati, ne? Da morda to vpliva tudi na to, da se pač človek preveč fokusira v tisto svoje potem. A ne? Zdravje seveda lahko gledamo z več kategorij, ne? Tudi duhovno, ampak vsekakor resna stvar. Ne? Potem neprimerne vsebine. Kot ste videli v tistih iskalnikih, v tistih desetih najbolj iskalnih vsebinah leta 2014 ni bilo na mene tako zelo neprimerne. Ne? Ampak po drugih kriterijih pa delež iskanja pornografskih vsebin zelo, je delež iskanja na primer pornografskih vsebin zelo velika. Ne? Potem obstajajo mnogi videoposnetki, ki so zelo kruti, a ne, praktično so javno dostopni razno razne nesreče velike, tudi kakšen, ne vem, zelo močna poškodba kakšnega človeka, potem kakšne res stvari, ki tist, ne, don't do this at home, ne, ne delajte tega doma, kakšne te kao video smešnice, a ne, in potem še mnoge druge stvari, ki so za moj okus, oziroma mene se mi zdi to za moje otroke kar skrbi, kako se tega lotati, ne? Ker vse te vsebine so vedno samo en klik stran. Ne? In zelo težko narediš tako dobro cenzuro, poleg tega, ali je to omejevanje sploh tista prva rešitev, ki, ne, ki je najbolj primerna za to. Potem odvisnost. Odvisnosti je več vrst, ne? Zelo govorijo, mislim, dost krat se pojavi ta odvisnost od nabiranja všečkov, ne? Ko pač pogledaš, že 111 ljudi me je povšečkalo, ne? Polajkalo, super sem, ne? Samo podoba ti zraste, ne? Ali pa koliko se ljudje o tebi pogovarjajo in tako naprej, ne? To me je že malo psihološke. Potem odvisnost od novic. Ne? Ko pač enostavno moraš prijeti telefon v roke pa pogledati, če je že kaj novega, ne? In podobno. Potem varnost. Ups. Mi je všeč tole, tale izrek, ne? Da geslo, password, ne? Je kot zobna ščetka, ne posojaj ga okoli in redno ga menjaj. Varnost je res
ena taka tema, ki seveda, ne, podjetja, ki naredijo socialna omrežja, ki razvijajo socialna omrežja, seveda naredijo vse tako, kot je treba, da ti lahko to zaščitaš. Ne? Čeprav nikoli nisi čisto zaščiten, ker ko je stvar enkrat na internetu, praktično je ne moreš več dole zbrizati. Ne? Nimaš več, praktično nimaš več nadzora nad tem, kam je vse šla. Takrat, ne? In kdo vse jo je zapisal na nek drug nosilec. Ne? Ampak te podjetja, ki razvijajo ta socialna omrežja, seveda najprej pred nastavitve ne, naredijo take, kot njim pašejo. Ne? Torej, da bojo čim bolj iskalniki videli, da bojo iskalniki najdeli recimo tisto osebo in tako naprej. Ne? In ponavad so, žargonsko se temu reče, po defaultu, ne? Po defaultu so te nastavitve kar nastavljene na odprto, v velik primerih. In si jih moš sam in včasih tudi po kakšnih zakotnih opcijah iskati, da te stvari nekoliko zapreš. Potem je še zelo pomemben problem, da se mladi tega ne zavedajo, da se ne zavedajo te viralnosti, ne, se temu reče, torej, da se kot virus to lahko širi, a ne, kar oni objavijo. Kje je meja zasebnih podatkov, pa fotografije, da ali ne, in podobna vprašanja, ki so z vidika varnosti res pereča in se splača jim posvetiti. Potem zadnja stvar od teh šestih, ki skrbijo starše, pa so socialne veščine teh mladih. Moram reči, da jaz že 15 let vsaj opažam, ne, rečemo vsaj 10, pa bom najbolj več let, res tudi na lastne oči opažam razliko teh mladostnikov v komuniciranju, v medsebojnem komuniciranju, v živo. Kot skautski voditelj sem enkrat se mi prav dotaknila ta zgodba, sem izvedel tisto igrico s 16-letniki, ne? Število nog pa število rok. Ne? Na tleh mora biti 4 noge pa 6 rok. Ne? In pol, ko smo mi to delali, to je bilo tist, ne, akcija. Pač, ja, to, kdo bo šajter go, kdo bo dvignil se, stojo na redu, daj za 3 sekunde roko dvigan, tako. Ne? Ko sem to izvedel, je 12-13 let nazaj, s 16-letniki, že takrat sem bil v bistvu začuden. Ne? Lej, kar vsak sam je nekaj probal. Ne? To je timska vaja v osnovi, ne? In jih ni potegnilo skupaj, a ne? Da bi to reševali timsko. Kar vsak sam in je trajal in trajal in na koncu niso v tisti konkretni skupini reši. A ne? Že na takih in še na mnogih vsakdanjih primerih vidimo, kako v bistvu ta komunikacija v živo se spreminja, kako te veščine komuniciranja v živo se manjšajo, po drugi strani se seveda večajo veščine komuniciranja preko spleta. A ne? Kaj zdaj to pomeni, kaj je tukaj dobrega, kaj je slabega, ponovno se spomnimo avtomobila. Ne? Od takrat naprej ljudje manj hodno, več je debelosti, ampak po drugi strani je pa avto tudi kaj dobrega prinesel. Ne? Tako da, kje je tukaj meja med dobrim in slabim, je seveda veliko vprašanje. Mladi se potem tudi primerjajo med seboj in če se primerjajo samo potem, kdo je bolj popularen na teh socialnih omrežjih, kdo ima več teh všečkov, a ne? Torej, če samo na številke prevedejo svojo vrednost, ne, na to, koliko ljudem je nekaj všeč, a ne? Zato so tudi pogosto pripravljeni iti čez kakšno mejo zdravih, premišljenih dejanj, objave kakšnih stvari, za katere jim je potem žal. A ne? In povezano tudi z iskanjem pozornosti. No, zdaj pa v tem, torej prvi del je bilo, kaj je internet, drugi del, kaj starše skrbi na internetu. Ta tretji del je pa v bistvu nekak uvod v tisto skupno debato. Poskušamo se oživeti v naše mladostnike, in razmisliti z njihovega vidika. Vedeti moramo najprej, da so oni digitalni staroselci, mi smo pa digitalni migranti, begunci. Ne? Torej, da ta svet je njihov, porojeni so v ta svet in za razliko od nas
so v njem doma. Mi smo pa prbežali v njihov svet, ne? In tukaj je ta paradoks, da smo mi starejši, ampak smo pribežniki v svet mlajši. A ne? In ta paradoks je seveda kar ne, zakompliciran, ker se je zelo malokrat tako hitro to zgodilo. A ne? Inovacije še nikoli niso prihajale tako hitro kot prav v teh letih. A ne? In kako se zdaj kot digitalni imigranti vklapljati v to družbo digitalnih staroseljcev? Ne? Imamo zdaj vi še vaši konci še posebej, a ne? Bližnje izkušnje z migranti in s tem vklapljanjem še negljika, ne? Ker je bilo prekratko, pa vendarle. Ne? Kako se socialno vključevati v ta svet in hkrat biti tisti, ki postavlja meje? A ne? To so dve stvari, ki na prvi pogled se zdita malo nasprotujoči si. A ne? Temeljna potreba vsake osebe, seveda tudi mlade osebe, pa vendarle ostaja. A ne? Biti ljubljen, postati nekdo, poiskati smisel življenja. In to potrebo mladi zelo intenzivno, kot digitalni staroselci, zadovoljujejo tudi na internetu. Ampak to potrebo lahko zadovoljujemo le v odnosu. Ne moramo, ni dovolj, da samo sami sebe ljubimo, ne? Ampak mora to priti kot del nekega odnosa. Postati nekdo, vedno je neka druga oseba tista, ki nam daje vrednost, zaradi katere postanemo nekdo. A ne? Zaradi žene postaneš mož, zaradi moža postaneš žena, zaradi otroka postaneš oče, mati, zaradi očeta in matere postaneš sin ali pa hči. A ne? Zaradi dvomilijonskega ljudstva postaneš Slovenec. Torej, te vloge, ki jih imamo, ne, socialne vloge, pravzaprav niso same po sebi, ampak so v odnosu nastajajoče. A ne? Ampak ne v kakršnem koli odnosu. In sicer moja teza je, da te vloge, te potrebe lahko zadovoljimo samo v skupnosti. Vsaka skupina ljudi, ki se zbere na semaforju, da bo šla čez cesto, ki se zbere v čakalnici pri zdravniku, še ni skupnost. In skupnost je tista, ki jo mladi iščejo, da bodo te svoje temeljne potrebe zadovoljivali. Vsak posameznik hrepeni po tem, da bi pripadal, hrepeni po tem, da bi nosil neke vloge, da bi bil nekdo, da bi imel neke, da bi bil ljubljen, sprejet. Ne? In tako mora skupina dajati nekaj temu posamezniku in posameznik mora seveda to tudi dajati skupini. Mora prispevati skupini drugače tej skupnosti, drugače pač do teh zadovoljevanja teh potreb ne pride. Pripadnost, čustva so s tem povezana, sprejetost v celoti, kot celotna osebnost. In pa skupne vrednote in navade. To vsi iščemo, ne samo mladi, tudi mi odrasli iščemo te stvari, a ne? Na internetu ali pa izven njega. Ampak pri tem, ko to mladi iščejo, se mi pa zdi, da spletna socialna mreža imajo določene pomanjkljivosti. In na tem moramo biti po moje kot starši pozorni. Ne? Prva taka pomanjkljivost je globalizacija. Ne? Namreč mladi lahko zelo hitro na socialnih omrežjih pride v stik s komerkoli, kar ima seveda pluse, ima pa tudi minuse. Jaz sem narisil simbol celice. Zakaj? Ne? Ker celica ima jasno definirane meje. Meje morajo biti. Ne? Zdaj, koliko so propustne, je drugo, ampak meje morajo biti. Ve se, do kje je moja družina, odkot naprej pa to ni več moja družina. Ne? Ve se, odkot naprej je, dokot je Slovenija, odkot naprej pa to ni več Slovenija. Meje pomagajo graditi skupine, avtoriteto, meje nam pomagajo, ne avtoriteto, identiteto, pardon, ne? Meje nam pomagajo, da vemo, kdo smo in kdo nismo, ta ločnica. A ne? In na socialnih omrežjih seveda so meje tudi prisotne, so prisotne zaprte skupine, so prisotne interesne skupine, ampak vendarle te meje so veliko manj prisotne in je mal problem z vidika identitete mladega človeka, kam zdaj pripada in kam ne pripada.
Potem drug problem se mi zdijo filtri. Se veste, kako iz filtri. Nekaj prepuščajo, nečesa drugega ne prepuščajo. In te filtre mladi lahko zelo dobro kontrolirajo. Ne? Naštimaš si profil, ki bo lep, ki bo zrihtan, in ker si si ga naštimal včeraj, ne, se ti danes ni treba zrihtati, ker pač filtr tega ne bo prepustil. Ne? Torej, mladi lahko zelo dobro filtrirajo informacije in pojavljajo se stvari, da pač velik delež ljudi pač na socialnih omrežjih objavlja samo lepe stvari, samo tisto, kar je lepo zavideti in potem pride do frustracije pri drugih. Joj, vsi se imajo tako lepo, jaz pa ne, jaz sem pa osamljen, pa nimam kaj početi, pa sem zguba in to vpliva potem na samo podobo, ravno zaradi teh filtrov, ne, ker lahko malo se skrijem, malo premislim. Ne. Tretja stvar je seveda pozornost. V tej generaciji se zelo simpatičen mi je ta izraz, reče tudi scrolling generation. Torej, kaj je scrolling, ne? Če veste, scrolling tisti drsniki na desnem robu, ne? Kaj jih imaš, scrollaš takole. Ne? Koliko pozornosti imaš, če takole šibaš dol, a ne? Kako ujeti pozornost mladega človeka? O tem se šolniki veliko sprašujejo, ne? Koliko dražljajo bo še treba dati, da bo sploh se zbudil, ne? Ker so možgani že polni vseh teh dražljajev. Ne? Pa včasih se je pol dal z videom delati, ker so možgani še niso bili navajeni, pa je bil video tak dražljaj. Kaj je zdaj nasleden tak dražljaj od videa, ne? Ki je še bolj intenziven, da zbudiš in kam to vodi. Ne? Torej, vpliv na pozornost je seveda krvaj. No, ustvarjalnost. Ne vem, nekateri pravijo, da število tega, kaj vidiš na internetu in število, kaj sam ustvariš, da je 1:10, 1:100. Ne? Koliko zares si ti lahko ustvarjalen, tako kot si v dialogu, kjer je 50% tvojih, 50% je pa od tvojega sogovornika. Ne? Tukaj je pa sogovornikov velik je tega ponavljanja, videov in podobnih stvari in zelo malo je tistega, kar ti zares ustvariš. S čimer se ti pohvališ, s čimer se ti postaviš, kar tebe gradi pa tudi. Ne? In to ima vpliv, če ne drugega, na motivacijo. Ne? Ja, sej nikoli ne bom tako dober, kot ta, pa ta, pa ta, a ne? Sej nima smisla. Ne? Samo kultura je ekstrema, ne? Samo tiste najboljše pol ven izpostavija, ne? Im da eno veliko popularnost, drugi pa kaj. Ne? Potem udobje. Socialna mrežja seveda dovoljujejo mladim, da ostanejo v coni udobja. Ta cona udobja je lahko večplastna. Lahko gre za sedenje, lahko gre za to, da se ne razkriješ, da ne snameš svojih mask, svojih filtrov, o katerih sem prej govoril. Lahko je to cona udobja, da se bom odzval pač takrat, ko se bom, ni se mi treba zdele. Ne? In omogočajo, kljub temu, da po eni strani si zelo izpostavljena, ne, po drugi strani omogočajo eno veliko mero udobja in sej veste, ne, če preveč časa preživiš v coni udobja, se zasediš, se porediš. Ne, če premalo treniraš, če preveč sediš, se porediš. Podobno je tudi tukaj. Ne. Torej, da gremo na zaključek počas. Svet je še vedno eden, ampak ta svet res postaja ogromen. Gre za ogromno mesto, na katerega prideš in si tam in je stvar praktično neobratljiva. Veliko večja kot pred 20 leti, veliko večje je na voljo izbir, zato sem dal tudi ozadje enega ogromnega hipermarketa. Mladi so danes v svetu premnogih izbir. Recimo oseben primer, leta pred 20 leti, ko sem se jaz odločil za fakulteto, jaz niti pomislil nisem, da bi šel kam drugam kot na Univerzo v Ljubljani. To je bilo meni samoumevno. Če bi se danes odločil za fakulteto, bi najbrž imel več izbir, bi premislil, kam bom šel. Mi ne bi bilo čist samoumevno, da grem na Univerzo v Ljubljani. Torej, ene izbire so bile meni prehranjene. In danes mladi niso prehranjene.
lahko gledamo na to, da imajo pač več možnosti in wow, super, koliko je vam lahko, ko se lahko še to odločite. Ne? Ampak odločanje je tudi težka naloga. Če ti je odločanje prihranjeno, na nek način ostajaš. Ne? Ostajaš v svojem mehurčku in je. Ne? In predstavljate, če se probate oživeti v te naše mlade, koliko več izbir morajo danes opraviti, kot smo jih mi pri njihovi starosti mogli. Tudi konec koncev, koliko več izbir moramo mi opraviti kot starši, kot so jih mogli naši starši z nami opraviti, ko so bile te poti malo bolj uhojene, ni več uhojenih poti v odrastost. Ne? Se je vedel, točke odraščanja, crk, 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 pa si. Ne? Danes te točke odraščanja, te poti niso več uhojene, vsak išče svojo individualno pot. In zato, ker je tok izbir, ker iščemo te individualne poti, kompetence, ki jih prejšnje generacije niso imele, mladi morajo razviti. In zato ni vse, kar je drugačno od našega vedenja, nujno že slabo. Ampak je res potrebno se oživljati zato, katere kompetence oni v tem svetu, v katerega vstopajo, bojo res rabo. Ne? In ne upelji vas nas v skušnjavo. Ne? Torej, gre za neko odločanje, za samoomejevanje. Vse stvari, slabe in dobre seveda, so en klik stran. Pišeš seminarsko, en klik stran od tebe so se prijatelji dobili, en klik stran od tebe je, se dogaja, ne vem, neka pornografija, če imaš nagnjenje za to stvar, en klik stran od tebe je en fantastičen film, en klik stran od tebe je, so avtomobili, ki te zanimajo, ne? Ti pa pišeš seminarsko. Koliko je to treba zdržati teh skušnjav, da vseeno ostaneš fokusiran na tej seminarski. In koliko je možnih izbir. A ne? Včasih, ko sem imel mizo, stol, knjigo, ni bilo toliko možnih izbir v tistem danem trenutku, ampak si vseeno delal seminarsko, zato o tem tudi govorim. Ne? In po en stran mladi so v coni udobja, po drug stran ostajajo v njej, ne? Vendar po drugi strani lahko tudi zelo hitro, ravno zaradi te mnogih izbir, hitro padejo v cono panike. Vemo pa, da človekova rast se dogaja tako kot pri treningu. Ne? Če nič ne tečeš, se boš poredil. Ne? Če preveč treniraš, začnejo kolena boleti. Ne? Ravno prav, tam nekje vmes je potrebno. Ne? In podobno je tudi z našo osebnostno rastjo, z našim prehajanjem v odrastlost od naših mulcev. Ne? Ravno prav jih je treba ven iz udobja zbezati. Ne preveč, ne? Nekje so že sam, jih že sama družba, družba tveganja tako imenovana, preveč v cono panike kuriva in se rajš kot posledica zaprejo v svoj mehurček. Ne? Nekje jih imamo mi tudi preveč v tem udobju. A ne? In križišča so danes veliko kompleksnejša, kot so bila nekoč. Vedno znova se moramo odločati. Odločanje, ne? Ali boš izbral levo pot in ne desne, ali boš izbral desno pot in ne leve. Vsaka odločitev vključuje tudi ne. Ne? Za eno stvar se odločaš, za n minus ena ostalih stvari se ne odločaš. Ne? Poroka, recimo, ne? Je taka stvar, ko se odločaš za eno stvar in postiš vsak 4 milijarde ne, a ne? In verjetnost je 1:4 milijarde, ne? Je kar težko, ne? Se matematično gledano ta biser zgrabati, čeprav je čudovit, ampak joj, ampak vrednost 1:4 milijarde, to je velik, da bom sred, ne, da bo pravi veliko manjša vrednost kot na loteriji načeloma, ne? In kako v teh premnogih izbirah se odločiti? Kaj ti vemo, da na pravih odločitvah temelji vprašanje, a bojo naši najstniki nekoč uspešno vstopili v odrastlost ali ne. Odločitev
ne, je ločitev od vseh ostalih poti. Gre za samo omejevanje, gre za odpoved mnogim drugim potem. Ne. In moja, na nek način, zaključna teza je, da pravi, edino pravo zdravilo za mlade na internetu, pa še za marsikaj, ne, je odkrivanje njihovih gorečih grbov. Torej tisto, ne, če vzamem svetopisemsko biblično metaforo Mojzesa, goreči grm je tist, ki ga je pognal do obljubljene dežele, skozi puščavo, pa faraonu, pa v mnoge konfliktne situacije. Ne. Ampak to goreči grm je tista stvar v preteklosti, ki me zaznamuje, ki se mi je vtisnila v svoj pečat. Ne. Koliko gorečih grmov so moji mladostniki izkusili ob meni? A je to pohvala, v tem si pa res dober, ali je to, da sem ga brcnil nekam malo, da se je nekaj naučil, pa se je nekaj zapomnil, a ne? To vse so goreči grmi, ki potem vplivajo na te prave odločitve, ker če srečaš nek goreči grm, veš, kdo si in se znaš lažje odločati, ustati in iti na pot v obljubljeno deželo. A ne? In internet je danes res predvsem vele mesto pre mnogih odločitev. In brez iskanja teh gorečih grmov, po moje res ne moramo nič narediti. Seveda, to je dolgoročna drža. Kaj pa na kratek rok, kako omejevati, kako se skregati o tem, to boste pa še vi povedali zdaj, da imate najstnike doma. Hvala, to je bil moj del.